Ne, res je, jaz sem že rekel pred prvenstvom, da sem izjemno vesel in ponosen in zadovoljen, da so s svojimi igrami, s svojim znanim rokometnim, ki ga imajo, si izborili to mesto v bronasti reprezentanci sveta, se pravi slovenski reprezentanci. In lahko rečem, da sem tudi izjemno zadovoljen z samim doprinosom, ki so ga fantje prispevali slovenskih uspehov, slovenske reprezentance iz tekme v tekmo, tako da res mene so popolnoma zadovoljili oziroma mislim, da tudi celotno slovensko javnost, tako da jim še enkrat predvsem vami iskreno čestitam in vem, da je to plod njihovega karakterja, njihovega dobrega dela, posledično dela v klubu in še enkrat čestitke njim, tudi ostalim soigralcem, ki so jih imeli okoli sebe. In verjamem, da, to sem tudi že dejal na določenih televizijah, da je to ekipa, ki je zelo homogena, iz katere, bom rekel, ne izkače noben posameznik, tako da to je, bom rekel, največja prednost te slovenske reprezentance, ki je bila sedaj na tem svetovnem prvenstvu. In verjamem, da na krilih te medalje so sposobni narediti še marsikaj v svetovnem merilu, tudi največje dosežke, med katere sodi vsekakor ta zadnji. In le tako naprej, strezno glavo in jaz verjamem, da bodo še ponavljali kaj takega. Bo ta uspeh slovenske